Drift je relativno mlad šport, sicer to bolj v Evropi, medtem ko na Japonskem je to že nekaj 40 let zelo veljavna oblika tekmovanj, kjer so tudi ekipe povsem profesionalizirane, notri je veliko denarja, vozniki so odlični, potem se je pa ta popularnost začela širiti tudi v evropske države, kjer lahko rečem zdaj, da smo tudi že na ravni precej razvitih. Zanimivost v tem športu je to, da fanti, ki to vozijo, no, večina je fantov, dobrodošla pa seveda tudi dekleta kot vedno, večina fantov, ki to vozi, vozi izjemno atraktivno. Ne. Tukaj šteje, se pravi, tudi hitrost, koliko hitro človek nekaj drsi, ampak tudi pod kakšnim kotom, se pravi, za koliko dima, se pravi, s kakšno atraktivnostjo. Ne. Višek, bi rekel, nek vrh tekmovanj so pa drsenja dvojic, kjer se pač neposredno bok ob boku na tisti zastavljeni konfiguraciji steze pomerita med seboj dva voznika in cilj je, da sta čim bolj skupaj in čim bolj adrenalinsko vozita, ne, potem tudi za gledalce. Kako ti je bilo všeč driftanje? Dobar. Te je bilo kaj strah? Prav nič? Ne. Kaj, ko boš velik, bi kaj takega počel tudi sam? Ja. Kdo bo pa financiral nakup pneumatik? Ne vem. O, to bo je adrenalin, ful je dober, res. To bi lahko kar skozi cel dan. Sam da je drug voznik, to je pa res. Vlakec smrti na cesti. Modrice, kakšne? Ne. Sam malo me je tle pas zategnil, je pa vse vred. Mar si kdo se je prvi s tem športom srečal v filmu Fast and Furious? Naša ekipa se je srečala že kar precej pred tem. Seveda na začetku so bile to, ko smo bili mlajši, še bolj neorganizirane oblike. Potem se je pa vse to preselilo nekako na steze, na poligone, kjer se je organiziralo tudi tekmovanje. Med začetniki je Luka Marko Grošelj, ki je pač najboljši slovenski drifter in tudi uspešno nastopa. No, ravno danes je v avstrijski ligi, zadaj je tudi njegov avto, s katerim se danes tudi drugi naši fantje vozijo in pač predstavljajo drift nekako v svetu. Hitri in drzni je zelo atraktivno posneta zadeva, ampak seveda precej nerealna. Ne? Tako da nas je stvar potegnila že prej, da se je pa oblika formirala v pravo tekmovanje, ki je pri nas avtomagazinu Drift Pokal, se je pa zgodilo pred 6 leti. Kako nevaren je ta šport in kako drag je, konec koncev se uniči velika količina pneumatik? Ja, to drži. Ja. Recimo konkretno, mi smo v 2 dneh, če današnjega odštem, smo uničili več kot 50 gum. Če bom prištel današnji dan, se bomo ustavili na številki 80. Zdaj, če bi šli seveda povsem po nove gume, bi bankrotirali zelo hitar, ne? Noben sponzor ne more pomagati, ne? Zdaj pa glede na to, da pa posebej za take šove dobimo s pomočjo vulkanizerjev tudi kakšne rabljene gume, in pa stvar ni, pa seveda tudi premontažo, nekako sponzorsko, pa stvar ni tako draga. Medtem ko za tekmovanja pa obvezno vedno nove gume in tudi za kakšne resne treninge, kot so recimo kakšne hitrostni treningi na grobniku, pa obvezno nove gume. Sami avtomobili je pa tako kot pri vsaki stvari. Recimo relativno dober avto se da dobi že za 4000 evrov, s tem mislim začetniški avto, ne. Medtem ko pri dobrem je pa meja samo nebo, se pravi, je pa hitro preko 100000 evrov, ne. Tako da nekje za 50000 evrov je pa človek, kar se tiče samega avtomobila, že lahko relativno konkurenčen, samo so potem še stroški vzdrževanja pa vsega ostalega, kar pride odzraven, ne. Najprimernejši avtomobili so kakšni? Ti imajo nekaj skupnega? Ja, vsi imajo zadnji pogon. To je prva, bi se bi rekel, in glavna karakteristika je zadnji pogon in zaporo diferencijala. Se pravi, da se moč na obe kolesi prinese in da lahko kontrolirajo vozniki zadek. To sta dva nujna predpogoja. Zelo pomembno je pa tudi to, da ima avto zadostno zalogo moči. V naših primerih se spodnja meja začne pri 200 konjih. Zgornja je pa 350 plus, se pravi, praktično ni omejitve. Na Japonskem vozijo tudi 500 in 600 konjske avtomobile, pri čemer je tam značilno to, da imajo tudi steze, infrastrukturo primerno, kar pri nas zaenkrat še ni tako. Kako rad mora imeti človek svoj avto? Tukaj na stezi in pri driftanju ga ne šparate, bom povedal po domače. Ja, avta se ne špara, ampak radi ga imajo pa vsi, kar pomeni. Mrzlega avta se nikoli ne priganja. Vroče avto se pusti, da malo laufa še na mestu, preden se ga ugasne. Vozniki vsi vejo. Servisi so tukaj na, ne bom rekel, tukaj so servisi lahko na 500 km, sami servisi menjava olja, ne. Na koncu sezone se menjajo oljnični ležaji, tako da za avtomobile je v povprečju zelo dobro poskrbljeno. Po vsakem treningu ali pa dirki se pregleda vse vitalne sklope, ali so kaj kakšne zračnosti, kako je z diferencialom, kako je z menjalnikom, a motor v redu dela. In servisi dela veliko na krajše intervale, kot recimo pri normalnem avto za cestno uporabo. Tako da mogoče vam tukaj izgleda, da ga vozniki avte priganjajo in da z njimi norijo, ampak v resnici pa tudi za njih zelo skrbijo, kar se pa takoj po tekmi, ko se v bistvu vsako lisa ugasne pa zapre, oni skrbijo za svoje avtomobile. Tako da je za njih dobro poskrbljeno.